Only with trust we can build a strong, prosperous and secure world for more than 7 billion people. Prosim. Dobar dan, želim. Željkič par telefonu. Lepo zdrav. Jaz bi pa rad vpisal enega kandidata na tečaj angleščine. Starost? Okrog 55 plus minus. Misliš, da je za odraslega, ne? Ja, zna biti zelo otročji, ampak je odrasla. Verjamem, ja. Začetni tečaj imate, ne? Ja. A imate še kaj lažjega od začetnega? Ne. Ker ta človek bi to rabil. Ja, po moje, da bi vam naše profesorce znali to prav dobro pomagati, ne? Bi ga lahko jaz prijavil k vam? Povejte. Priimek? Uh-huh. Rjavec? Ja. Ime? A lahko jaz povem. Povejte. Karel. A ga poznate tudi vi? Ja. Seveda. Se lahko pošle račun pol na firmo, ne? Ja, seveda, to pa brez problema. Si zapišete? Kar povejte. Desus. Ja. Kersnikova 6 Ljubljana. V redu, dogovorjeno. Pa dejte na račun velike črke, ker so malo starejši pa. Radio Center.